Vera je pa že stara kakšne 3 leta recimo. Zgodila se je pa takrat, ko sva še z eno prijateljico snemali en drug dokumentarni film z naslovom Kako pa tebi dogaja, kjer so pravzaprav se sprehajale po ulicah Ljubljane, srečevali ljudi in spraševali, kaj počnejo, kaj mi je všeč, kaj ni, kaj bi spremenili, kje so njihovi problemi, s čim se največ ukvarjajo in tako naprej. In sva ugotovila, da veliko ljudi misli, da živijo v getu. Kakšne so pa bili odzivi ljudi, ki ste jih recimo spraševali? Zdaj v tem filmu? Ja. Različni, no. Nekateri so pravzaprav govorili o tem, ja, mi smo itak v getu, da ne. Ampak večinoma pa ne, no. Večinoma pa tudi recimo mulci, če smem tako reči, ne, so govorili o tem, da kakšen geto, ne, kje, jaz ne živim v geto, kaj je to geto, ne. Geto je čisto nekje drugje, pri nas je nemogoče, da bi imeli geto. Tako da odzivi so bolj tako, no, da so bili začudeni, da jih sprašujemo, sprav v tem, če imamo v Ljubljani geto, no. Kje ste jih pa spraševali vse? Različno, začeli smo kar hoditi po ulicah, bolj smo se tudi usmerili v to, da smo se čim bolj razpršili, ne, da nismo bili ali samo v centru, ali pa samo v Šiški, ali pa samo nekje, ampak da smo šli povsod, po celi Ljubljani. In sčasoma smo potem ugotavljali v ekipi, da bi mogoče tudi še drug vidik radi slišali, ne, naprimer župana, mesta, pa kakšne sociologe ali pa kakšne filozofe ali pa, ne vem, kakšne profesorje iz, ne vem, pedagoške fakultete in tako naprej, da nam povejo, kaj pa oni mislijo, ki se nekako iz strokovnega vidika ukvarjajo s temi temami, ne. Razmišljali smo, kako te fotografije razstaviti, ne, in nekako smo se strinjali s tem, da naredimo to na podoben način, kot smo delali cel projekt, pravzaprav. In sicer, kot je danes moderno reč, interaktivno. Tako da se nam je zdelo to nek tak način, ne. Tudi se nam ni zdelo, da okay, mi lahko damo naslov te fotke, ampak vsak je tako dojame po svoje, ne. In naša ideja je bila, da damo ljudem, ki bodo gledali te fotografije, možnost in s tem tudi vseh možnost, da si razširimo obzorja, da poskušajo podnasloviti fotografijo, ne, ali pa jo komentirati. Kaj pa imate še več na take projekte zdaj na črtu, da na kraj? Ja, v ekipi smo ugotavljali, da še zdaleč nismo izčrpali teme in da se znotraj te teme odpira še 1000 drugih. In da bi morda radi tudi malo bolj znanstveno, pa manj sociološko, kulturno, kot smo zdaj pristopili k temi. Tako da opcije so odprte, ne. Jaz mislim, da se bo iz tega še kaj ljudi. Mogoče ne s to isto ekipo, ampak s kakšno drugo. Smo pa odprti, no, za ideje, za nove ljudi in jih vabimo, da pridejo k nam, da mogoče skupaj kaj naredimo, no.